Ali ste vedeli, da nam je v prvi akciji Plastenke za junake uspelo zbrati več kot 600 tisoč plastenk? S tem smo torej podprli društvo Junaki tretjega nadstropja in zaradi vsega tega so se odločili, da bodo akcijo spet ponovili. Z Lidlom Slovenija in Interzerom Slovenija bomo med 15. julijem in 30. septembrom 2024 ponovno podprli akcijo junakov tretjega nadstropja in zanje zbirali prazne plastenke pijač. Zbiralni avtomati se nahajajo pri Lidlovih poslovalnicah v Ljubljani, Mariboru in Kranju. Plastenke, ki jih prinesete k avtomatom, naj ne bodo stisnjene. Zamaške in črtne kode pustite gor, prav tako naj ustrezajo ostalim navodilom na avtomatih. Da bo okolica čista, pa jih tudi ne puščajte pred vrati prostora. Štejejo samo plastenke, ki jih oddate v avtomate. Postopek je zelo enostaven. Vsako plastenko posebej vstavite s spodnjim delom v avtomat, pri tem pa se vam na ekranu sproti sešteva število oddanih plastenk. Ob zaključku pritisnite gumb Donacija. Prinesite svoje prazne plastenke pijač in podprite junake tretjega nadstropja tudi vi.